Dobar večer in dobrodošli na prijateljskem koncertu dveh pevskih zborov. Moški pevski zbor Društva upokojencev Jagodje Dobrava in moški pevski zbor Valentina Vodnika iz Doline pri Trstu. Moški pevski zbor Jagodje Dobrava deluje dobra tri leta pod strokovnim vodstvom zborovodje Mirjane Bonin. Zbor je ustanovil Stanko Nežič, ki je tudi predsednik tega zbora. V zboru pojejo krajani iz Jagodje Dobrava in bližnje okolice. Prav za današnji nastop imajo nove obleke. Delo v zboru je prijetno, veliko je dobre volje in želje po lepem ubranem petju. Prepevajo slovenske narodne, vinske, domoljubne in borbene pesmi. Z lepim, spoštljivim odnosom med pevci so uspeli v treh letih uspešno izvesti kar 70 nastopov. Veliko nastopov so imeli v domačem kraju, obalnih mestih, Kuči, Bregu in Umagu. Udeležujejo se tudi revije Primorska poje, Srečanje primorskih zborov in Kresne noči v Škocjanu. Posebej so ponosni na nastop v knjigarni Libris v Kopru ob predstavitvi monografije Ignaci Ota Življenje darovano glasbi. Skladatelj je bil tudi dolgoletni zborovodja našega prijateljskega moškega pevskega zbora Valentin Vodnik iz Doline pri Trstu, ki je danes z nami in jih še posebej lepo pozdravljamo. Pevci najprej zapeli dve njegovi priredki slovenskih ljudskih pesmi. Po zimi pa rožice ne cveto in temna noč. V vlogi solista bo nastopil Stanko Nežič. Zapeli pa na bodo še nekaj priredkov slovenskih ljudskih pesmi, ki govorijo o ljubezni in zaljubljenosti. Sijaj mi sončice, Kalinca in Koničaj imam prav bistrega. Ti boš pozabil,
Să-mi iau ori iubirea.
sore sprišli, pa ne zaradi nje, so ne zaradi tega, ker vim se slato je. So ne zaradi tega, ker vim se slato je. So zato vim se pili in se šalili v mes, kar vim se pa nobeden, ni malo prav za res. Karlince pa nobebe, ni marav prav za res. Ima prav bistrega, glavca ima prav friškega, jes pa pejem kamrče, kamor jes navajem. Janez Žlogar. Ter Rino Dobrinja. Vsem prijemnikom iskrene čestitke.
onda povem, da res je to veseli december zame, toliko ljubčko naenkrat, če nisem prijela in dobro, da mož ni tu. Torej, res iskrene čestitke, lepi ste fantje, vam spoštovana publika pa želim seveda veselo, srečno praznovanje novega leta in seveda vseh praznikov in vse dobro. Čestitam in hvala, da ste prišli in nas poslušali tu izred. Bratje, pojmo zdaj veseli, dokler smo še zdravi vsi. Yeah.